Spoštovani gledalci, sedaj pa pozor. Namreč podajamo se zelo visoko. Še višje, kot je Triglav. Na 1000, pravzaprav 3400 ali celo nad 4000 metrov. Zato lahko preživimo tudi kakšno višinsko bolezen. Glavobol, slabost, bruhanje. Vendar ne skrbite, kajti z nami je danes naša gostja, ki poskrbi za vse te bolezni in jih zna tudi odpraviti. To je sestra Andreja Godnič, misionarka v Peruju. Lepo pozdravljena. Lep pozdrav, sem skupaj. Andreja, to res, da odpravljaš vse te bolezni? jaz sem preventiva. To pomeni, jaz rečem, ej, ne zgrabiti, kov, čaki. Ne? Zdaj, če obogajo, misionari, ki prihajajo gor meni pomagati in upoštevajo navodila, potem grejo, ko pridejo domov, tako en kok in čaj in v posteljo in ni nobenih težav. In ozdravijo? Ne ozdravijo, ampak sploh jih ne zgrabi višinska bolezen. Če so pa strašni frajeri in mislim, halo, ne čutim nič, ni noben problem, zgrabijo kovčke ali pa ruzak in popo prije za njimi. Ja. Si kaj bližje nebesom, tako visoko? Zvezde so tak. In se jih lahko dotakneš. Je celo nebo je polno zvezd. Ker je tako jasno in so ogromne. Jaz še nikoli nisem videl, kot Walt Disney se mi zdi, ker sem spodaj pod zvezdami. Neverjetno. Čeprav mogoče najbolj, kar se čuti, je ta, ljudje imajo tak stik, no. Ljudje imajo tak naraven čut za Boga. Ljudje mi je vse naravno, da je Bog. In ko se pogovarjamo in rečejo, zdaj bo šla v Slovenijo in to, oni sploh ne morejo razumeti, da obstaja nekdo, ko se čez dan niti enkrat ne spomni na Boga, ali pa kaj celo razmišlja, oziroma misli, da Boga sploh ni. To je njim, mislim, kako to možno, vsega posod čutiš, vse je posod, ne. Misijonski klic se je začel že hitro, ko si postala redovnica, oziroma nekaj let zatem. Kako se je pravzaprav to zgodilo? Poklic v redovništvo, pa potem v misijone. Ali je to že vse skozi klicalo? Ne. Prvo je bilo za posvečeno življenje. Zdaj, jaz sem z Krasa, jaz sem krašovka. Ne? In v našem okolju, takrat, ko sem bila jaz mlada, tako smo rekli, da je Kras dosti materialističen. To pomeni, naši ljudje, ta del Primorske je dokaj bil trd, ali pa tako, ni bilo med ljudmi tako zelo ene želje, hrepenenja po Bogu, še to je bilo leta, recimo jaz sem končala osnovno šolo leta 85 in sem šla v srednjo šolo v Izolo, turistično, tako da sem 4 leta pol študirala v Izoli. In v tom obdobju od 85-90, ne vem, je bil še tak čas, no, to še je bil komunizem, ne. In sem bila jaz, moram reči, jaz sem se čutila zelo drugačno, ker smo hodili plesati, smo bili na župni, smo se pogovarjali, smo sanjali, ne? Ampak jaz sem zmeraj imela neko zadevo noter, ki me je zelo vznemirjala. Kot da bi imela nekje v globini eno hrepenenje in ko sem preigravala verzije, mož, kariera, klasično, to, kar sem gledala okrog sebe, kot da bi mi to stalno dajalo nek občutek nepotešenosti ali pa, kot da to ni to. In sem se čutila drugačno. In sem potem zelo iskala, no tudi če na župni, smo hodili v Stržišče, smo hodili na duhovne vaje, sem bila animatorka, ne. Ampak nikjer pa nisem zaznala tiste intuicije kam. In potem sem kaplana prosila, bi takrat bil Andrej Volk, da izrihti me ene duhovne vaje, ki bi malo bolj zadele, ne. In mi je potem pomagal, takrat je bilo sicer malo nemogoče, sem bila 17 let stara, sem šla na ignacijanske duhovne vaje v Tišino, v Vipavski križ, ki imel pater Marko Mohorič. In moram reči, no, da takrat, to pomeni, to je bilo po mojem drugem letniku srednje šole, sem bila 17 let stara, takrat sem jaz v globini doživela ta okus Božje besede, to živo navzočnost Boha, ki je aktiven tistih 5 dni, me je čisto všic, da sem prišla domov. Sem kaj, evo, to je to. Ne? In takrat sem jaz prvič en večer, se spomnim, kaj sem bila tako srečna. Jaz sem namreč prej imela krizo, sem veliko, mislim, ko sem bila animatorka, sem zmeraj razlagala
ne, Jezus, Bog, blam, blam, to sem vse imela razpucano. Ampak ta globinsko izkustvo, da sva midva skupaj, vse to, kar govoriš o Bogu, da je ljubezen, da je tle, pa nisem tako, ne, bi človek rekel, sem prehajala z otroške v odraslo vero in me je to zelo fajn matralo. Tako da, ko sem šla na duhovne vaje v opaski Krišnega, lej, če si, se skonekte. Ker če te ni, jaz se te folklore ne bom šla, ker se mi zdi malo mimo, no. Toliko energije, pa toliko časa, pa ne, pa cirko, pa nedelje, pa vse to. Tako da sem potem res na teh duhovnih vajah prvič tako globinsko, jaz sem tiste kontemplacije in meditacije, sem se čisto utapljala in, doživela Boga. Doživel zelo globoko. Tako da je Gospod se je zelo izkazal, je bil res šarmanten, tako da jaz sem bila pol en večer, se spomnim, sem prišla v sobo, sem bila vsa prevzeta in sem bila srečna, da to, kar govorimo, to, o čemer pričujemo, to, kar razlagamo drugim, sem jaz tudi na svojem mesu doživela, da to je to. In da je on res tak, da ga doživiš, da te nosi tako, da je toplo, ne? In plum, se jaz vržem na poslo, sem nekaj, lej, zdaj, samo, da sva mi dva skupaj, da ti si, ni problema, ne? Super, življenje je lepo in v tistem trenutku sem jaz zelo globoko doživela ta klic. Je rekel, bodi moja, ne, jaz bi rad, da si moja. To je pomenilo, jaz sem tako takoj dojela, bodi moja, da si moja, to pomeni na ekskluzivo način. Mora vsak, ki se odloča za tak poklic, doživeti takšen stik s Bogom, takšno izkušnjo na začetku? Zelo veliko sem spremljala punce, ki, ali pa ljudi, ki čutijo klic, ali pa ki bi radi šli, ali posvečeno življenje, ali duhovništvo. Imela sem različne, zelo, zelo, zelo različne primere, zakaj bi kdo rad bil posvečen ali pa duhovnik, ne. Ampak moram reči, da če nimajo na začetku, mi govorimo o studenčku, to pomeni, če nimajo na začetku enega tašnega, zelo konkretnega, zelo... Izvira. To pomeni čas, datum, beseda ali pa dogodek, zelo, zelo, zelo konkreten. Da je zelo težko kasneje, ko si v formaciji, ko si v procesih, ko si v tem, ko prepoznavaš ali Bog te kliče ali ne, če nimaš nekih takih zelo konkretnih klicev, kjer si ti s tem, kar si, zgodbo, ki jo živiš, ne doživel, brum. Zdaj, na kakšen način, jaz sem tako, da sem zavrla na poslo in da sem zelo globinsko jasno zaznala ta glas v sebi, ne, in se je potem skozi dve leti bojal, da ne, da ne, da ne, je on tudi pokazal, da je to to, ne, in mi je tudi to potrjeval na različne načine še dve leti kasneje. Ampak vedno znova, ko pripovedujem svojem klicu, je tisti izvirni studenček, kamor sem se potem neštetokrat vračala, ko pridejo druge stvari. Tisti pa, ki se čutijo poklicane, pa ne znajo najti te najbolj mehke plasti nekega konkretnega klica ali pa več serije nekih klicev, je potem zelo težko. Rad bi se žrtvoval za ljudi, jaz čutim zelo veliko veselje do veruka, jaz zelo čutim, da bi bila rada misionarka zaradi tuje kulture. Ne? Jaz bi zelo rada živela tako v molitvi, ne bi bila rada v svetu. To so zelo pobožne stvari. Ne? Ampak ko rečeš, ja, kje si pa prepoznala, da je rekel Jezus, ne vem. Da te kliče. Ja. Ma ja, že odmička, fajn, ampak kje je odmička? Kdaj se spomniš prvi tak spomin? Jaz sem si dajala brisačo na glavo in sem si pomerila, kako zgledam z Rutko. Zelo lepo. Ampak to sem jaz, ki imam neke želje, ki moja mama je hotela biti ženuna. Pa. A razumeš, mislim, zelo težko je pa potem, ne, sem bila tam in tam in sem ta in takrat sem čutila prvič in me sem se ustrašila. Sem takrat prvič čutila in sem bila vsa srečna in sem rekla, Jezus me hoče za svojo nevesto, blumf, a ne. To, in to je pomembno, ne. Ker potem, ko pripoveduješ, ko se to prečiščuje, dejansko Jezus je zelo v zgodovini, v konkretnem, nikoli ni izven. Pa vendar to pomeni vse zapustiti na tem svetu pravzaprav in se podati v veliko avanturo. Ja, jaz sem drugače, ko sem končala srednjo, jaz sem bila v bistvu štipenditorka na Hitu, ne, v Gorici. To pomeni, da je bila moja služba tudi po leti, sem delala v hotelih, po recepcijah, pa na agencijah, pa v kazinoju sicer ne, ampak mi je bil ta kazinojski svet strašno domač, ker so vsi moji kolegi tam delali. Delala si srednjo turistično šolo, ne, v Izuri. Ja, jaz sem sanjala, da bom turistični vodič in da bomo turistično prenovili Kras in sem imela že projekte in se zelo, zelo, zelo imam rada turizem še zdaj.
Tako da zdaj, ko sem v Peruju, sem v meki turizma, ne? Mislim, smetana. Takrat sem doživljala in zdaj, če gledam nazaj, 21 let, torej 12. septembra, je bilo 21 let od mojega vstopa Huršulinkam, ne? Vstopa v samostan. 21 let kasneje, če se spomnim nazaj, jaz sem imela tak občutek, da ko odgovorim Jezusu na njegov klic, na njegovo povabilo, s tem, da sem se 2 leti potem borila z njim in mu dokazovala, da pa ne, da jaz pa ne bom nikoli sestra, in potem sem je zmagal on, ne jaz, sem jaz takrat imela dejansko občutek, da sem stavila vse, kar sem imela, na eno številko, ki je rdeča nič, ničla. Ti veš, da ko daš na ruletko in kad tista kugelca teče okoli, da je izredno malo možnosti, da bi tista rdeča ničla zadela, skoraj nič možnosti ni. In jaz sem takrat doživljala, da vse, kar imam, vse žetone življenja, stavim na rdečo ničlo. To pomeni, da definitivno sem zguba in sem že zgubila. Tak okus sem imela kot 18-letnica, ko sem rekla v redu, grem s tabo. Za tako odločitev, za tak korak je treba veliko poguma. Ne vem, če je bil pogum. Kaj ti podaješ se na neznano. Ne vem, če je bil pogum. Jaz bolj, ko gledam, bolj, ko sem stara, bolj, ko poskušam razumeti, kdo je bil zadej, kdo je molil, kdo je žrtvoval, kdo je dal kri, kdo je bil zaščita, kdo mi je kril hrbet, zakaj se je tako spletlo, zakaj, odkje je prišla ta notranja gotovost. Ni bil pogum. Jaz sem preprosto, ja, kako je Sveti Duh takrat, kako je bilo v meni ta, on, ki je v bistvu naredil ta korak. Jaz sem samo vedela, da on je rekel, rdeča ničla, stavi na njo, ker boš srečna. In to je bila edina trdna točka v vsem mojem kaosu, vseh mojih brezdanjih vodovih. In tista gotovost njegove besede in potem tisti dogodki, ki so meni potrdili, da je on Bog, ki je garancija, ki je garant, ki je 100%, ker potem, ne vem, če smem, a imava toliko časa sploh? Imava. Jaz se spomnim 2 leti bojev, pa potem sem spet šla na duhovni vaji, on je ponovno potrdil, ne, mi je obrnil liste v Svetem pismu, ker jaz sem zbežala z kapele, ko sem bila naslednje leto spet na duhovnih vajah v Vipavskem križu in je, ko sem jaz takrat prvič rekla, daj mi mir, jaz sem premlada, jaz moram še živeti, če pa se ti zdi, me pa pol poklične, kao, še enkrat sem si mislila. In potem sem jaz 3. letnik še zelo zaljubljeno, pa vse tako živela, mirno, kao, skoraj, ne. In ko sem se vrnila čez 1 leto, je on ponovno, že prvo meditacijo je zalaufal, ne, svoj programček. In sem jaz zbežala ven z kapele in sem dala Sveto pismo na tisto zeleno travico in je bilo tam vinograd v Vipavskem križu in so se lističi obračali v vetru. In sem jaz potem našla, ko sem prišla nazaj, prebrala, ne, kogar oče ljubi, ga tepe. Besede, ki se mene takrat, da doživljam, da me tepe, da me hoče porinti v nek svet, ki ga ne želim, ki bom trpela, ki se bom morala vsem odpovedati. Ampak po drugi strani me ljubi in zato mi to dela. Kot da so to besedice. In potem, ko sem 4. letnik, ko sem bila itak zblojena, ne, sem tisto tretji dogodek prišla dol v internat, sem bila sama v sobi, sem gledala skozi okno morje in je bil vihar zunaj in dež in tak vihar sem jaz doživljala noter in jaz nisem se mogla več boriti s klicem, ker sem čutila, da on je mu preveč močen. In takrat sem mu rekla, lej, moja mama je zmeri rekla, boš morala imeti enega močnega moškega, ker če ne boš trpela, ker si ti močna ženska, ne. In sem rekla, glej, moja mama reka, da rabim močnega moža. Ti moraš meni dokazati, da si močen in da ti bo uspelo me krotiti, ker če ne bom jaz celo življenje nesrečna, če bom nuna, mislim, halu. In sem rekla, dobro, če si tako močen, umiri vihar in mi dokaži, da si Bog, ne. Jaz sem nekje podzavestno bila prepričana, da, mislim, on se s tako malo ribico ne bo igral, ne bo mi delal čudežov, ne, in jaz bom potem celo življenje lahko bila mirna, rekla, jaz sem ti dala šanso, ti nisi pomeril viharja, torej sva si kvit, ne, podzavestno.
Ampak Bog je fantastika in je tako, je bila bonaca, ne, na morju. V trenutku je umiril, je umiril morje, zunaj mene, v Izoli. In isto je naredil noter. To pomeni, v enem trenutku je vzpostavil meni popolno bonaco, popoln mir, popoln globok mir. In to ti je bilo znamenje? In je seveda, to si tiho, to sam odpreš usta. Ups. No nekaj, ko živi Bog, je isto kot moj zas. Mislim, to ti gre kot sina po konci. Mm. Kaj ga zaznaš, da ni hec, da on se ne igra s tabo in njemu ni zato, da bi te nekaj tle zdaj razumeš. On je in on ve in on živi večnost. Mm-hmm. In te je čutil že zdaj, ker sem srečna. In ker je vse uresničil, kar mi je obljubil. Ne? In takrat on to ti da malo zaslutiti. In takrat sem rekel, ok, izmenjeno. Mm-hmm. In nisem nikoli več v mojem življenju, niti enkrat do zdaj v 21 letih podvomila v klic. Ne glede, kakšna je bila situacija. Prav zaradi teh dotikih, ki so bili tako močni in so večni. To pomeni, po 21 letih bi jaz še kar govorila o tem, a ni hecno to. Pomeni, da tudi vpliv drugih ljudi, potem, ko si se ne, že odločila, ni imel več nobene odločilne... Ne. Nikoli. Teže. Ker to v bistvu je bila najna igra. Ne? To sva mi dva imela. Jaz sem sicer prišla domov. Tisto soboto se spomnim, v kuhnji je bila moja mama in so me čutili, da sem jaz 2 leti sem ko osa, obupna sem bila. Mislim, mama je rekla, možeš se naučiti peč kruh, kaj če se boš poročila. Kaj pa, če se ne bom poročila? Ne? Tata je rekel, tamale moraš imeti pošlihtane otroke tvoje. Ne? Ko boš imela otroke, boš videla, da ej, kaj pa, če ne bom imela otrok. Ne? Sitna, smotana, nekaj sem se borila v sebi. In ona dva sta čutila, da se nekaj dogaja, ne? Samo je bilo res čudno, kaj, mislim, zaljubljen, ne vem, kaj bi bilo, ne. In tisto soboto zvečer sem prišla, je bil tata je prišel tudi v kuhnjo, smo bili vsi tri, jaz sem jih gledala, sem rekla, ej, pač vam moram povedati, sem se odločila, jaz bom šla v kloštr, ne, jaz bom šla k sestram. Jaz bom uršulinka, mislim. Na kraso, mislim, ker ni bilo enih nun 100 let, že mislim, naše sestre, koliko so bile enih. Meni so se zdeli že takrat stareni, 2 sestri sta prihajali v komen, ma sta bliže, ne vem, 70-80 let stari. Pa nobenega duhovnega poklica nič, to je bilo res suho, no. In me gledajo in moja mama začne jokati, seveda, mislim, halo, ne. Ker vedli pa smo, ker se mi odločimo, mi to pol izvedemo za delca. Smo vsi taki pri nas doma, tudi Marko pa Mirko. In tate prišel, pa je objel mamo, je objel mene, dal ljubčka, ne, je rekel, ja, Bog te dal, Bog te bo vzel, ajde, pupa, je rekel, smo, ne, pač, bomo zrave, ne, podpremo, kaj ćemo. Mama joka. Še pol leta mama joka. Ne, in je bilo to, to je bila familija, ne, so imeli, imajo vero, no, imajo vero. Mm. Potem si vstopila. Potem sem šla k uršulinkam, zato, ker smo bile v bistvu 4 leta skupaj v Izoli, one so mamo s hišo tam in sem jaz z njimi, v bistvu celo srednjo šolo sem jih obiskovala. Sem šla k uršulinkam, sem potem delala formacijo, 94. sem imela prve zaobljube in ko sem pred prvimi zaobljubami šla na staž, to pomeni na prakso, enomesečno v Maribor prvič, smo delale sestre takrat na Sinaju, tam v študentskem centru in smo bile v takem okolju študentskem, aktivnem, šolo za animatorje, Judita vozila. In jaz sem takrat prvič se spomnim omenila moji provincialki, ki me je prišla obiskati in pogledati, kako ta novinkica kaj brca. Uh-huh. V takem okolju rekla, ja, jaz čutim, da jaz imam v sebi neke programe, ki niso za Slovenijo. Jaz čutim izredno privlačnost do prostranosti, do drugih kultur, do tako zelo globoko. Je rekla, lej, Zlata, ti deta z Jezusom bazo postaviti temelje, potem itak veš, da mi uršulinke smo misionarke, vedno je to naša tradicija in ni problema. Če bo Jezus te klical, me veš, da z veseljem ti omogočimo. Tako da jaz sem potem naredila za obljube 1. 94. januarja in potem sem 95. ko so se ta hrepenenja podobna, kakor za samostan, to globinsko noter, ko imaš nekaj, ko čutiš, da te kliče, sem šla potem v proces razločevanja leta 95. Ali je, Jezus, a želiš, da greva, ali ne? In sem bila
mesece v tem razločevanju. Tako da sem potem, oktobra je bilo, ko sem bila pri svetem Jakobu, pri jezuitih, na eni misijonski maši, sem doživela klic, potrditev klica. So začeli brati Božjo besedo, ena Korinčanom 9, vi pa tako te cite, da jo dosežete. In tam meni je spet ne, veliki pok. In sem prišla domov in sem neka moji voditeljci Juvenata, sega sestra Gracija, jaz imam klic, meni je Jezus v 3 mesecih potrdil. In sem potem od leta 95 do leta 2008, ko sem tudi dejansko šla na letalo za Peru, za misijone, Jezusa spraševala v različnih priložnostih, kaj ima ta Božja besede veze z misijoni. Če, tako te cite, da jo dosežete. Ne, vsi tečejo v tekališču, ali eni dosežejo venec. Vi pa tako te cite, sem ga, pa kaj ima to veze? In mi nikoli mi ni razložil. Tako da, kakšen krat sem se prav smela, sem ga, ti mene pokličeš za eno besedo, pa mi jo sploh ne razložiš. Tisto jutro, ko sem jaz imela zaid na letalo za Peru, torej prvič uradno v misijone, sem šla frančiškanom hmaši, sem se sedla, zjutraj ob 8 hmaši, so začeli brati 12. septembra berilo, dnevno berilo in je bilo, vsi tečejo v tekališču. Samo eni dosežijo veni, svi pa tako te cite, da je dosežete. Potem si bila najprej... Lima, 3 tedne. Ko si že postala sestra pri Uršulinkah, predstojnica v Škofji Loki in v Mariboru, ne? Tisti je bilo na koncu. Na koncu. Uh-huh. In zatem v Peru. Je, 2008. Jezika si se naučila že prej? Španščine? V bistvu, jaz sem šla v Peru prvič leta 2000. Za 6 mesecev. Tako da sem malo videla, ali je to to, ali bom tam cvetela, ali ne. In takrat sem se prvič učila španščine tam. Uh-huh. Ker prej nisem imela časa, sem končala teologijo, potem smo šli v Izrael s šolci. Potem sem pa marca letela leta 2000 prvič in sem se na letalu učila Buenas noches, Buenas dias, sem nekaj, to je pretežko, jaz tega nikoli ne bom znala. Ampak potem, ko sem na tem takem okolju, pa španščina je tako nebeško lepa, tako da... Pa italijanščino sem že znala, tako da ni bilo tako težko. Potem sem pa se vrnila po 6 mesecih, so mi pa rekli, glej zlata, v enem letu boš dol. Ker smo videli, ker si zaživela, In tisto eno leto se je potem nategnilo na 8 let. Celo magistrirala si iz teologije. Koliko ti danes to koristi? Na začetku, ko si prišla, sem izvedel, da si bila kar župnijska upraviteljica. Ni bilo župnika na tisti župniji, ne? Ne. Jaz zdaj teologija, kot teologija, je moja velika ljubezen, ne? Kakorkoli že meni je bil študij velik užitek. Zdaj, razumeti moramo, da naša zahodna teologija je konceptualna, abstraktna. To pomeni, zahodnjaki smo sposobni tle noter dosti preigravati. Ne? In smo bleščeči. Tako da jaz sem imela zmeri 10, ko sem imela 10 iz dobrega pastirja, ne? Janez. Janezov evangelij. Ne? Ampak ti prideš potem v okolje, kjer pa otroci od 3 let naprej pasejo ovce. In ti imaš tle noter naložene razumske kategorije, s pomočjo katerih ti okušaš. Hvala Bogu, kot Uršulinka, kot sestra, sem potem meditirala, smo se spuščali v srce. To pomeni, da jaz sem imela idealne pogoje za od tle sem in od tle gor, ne, ves čas. Pa tudi duhovne vaje sem dajala, mislim, sem vodila, tako da tam pa je tak Jezus, ne. Ampak načelno je pa tle gor teologija, lahko, ni nujno, ampak lahko. Zdaj sem pa prišla v okolje, kjer je evangelij živet, zato ker vse to, kar beremo v evangeliju, naši otroci, naši ljudje, Andi, tam, kamor jaz živim, je vsakdanje življenje. So ovce, je voda, je kruh, je zvečer smo vsi v posteli z otroci. Je čisto avtentično to, kar mi v evangeliju beremo. To pomeni, da latinoameriški človek in sploh način, kako se še živi tam, je vse konkretno. Vse je dotakljivo, vse je konkretno, nič abstraktno, nič konceptualno. V stiku z naravo, v stiku z ritmom, ki ga ima zemlja. K
ker je še vse poljedelsko, živinorejsko. Osli, ovce, krave, živelj, kmečke in tako naprej. In zdaj, tisto, kar po čemer sveti duh meni prebuja neke razumske kategorije, da bi dojela to, kar je vera, to, kar je vsebina Jezusovega oznanila, vse, kar se govori o Bogu v, a ne, sem morala nekako prevesti iz teh konceptualnih kategorij v življenje. In to v bistvu so me tamali učili, ne jaz. Ne, ker jaz sem začela v dobrem pastiru pri katehezi istle gor, to, kar sem jaz dobila 10, tamali so me pa gledali, ne. Iz razuma v živega duha. Ja, čaki, so rekli, ma čaki, to ni tako, a ve, ne. In potem se in kako, ja, in potem je oni meni iz izkustva, iz mesa govorijo, kako je ovčka in zakaj ona ve, da si to ti. In zakaj glas od pa soseda pa ne. Ali pa recimo, kako veš, so nekaj, če jih imaš 100, kdo je kdo, meni so vsi glih, pač vse ovce so mi glih, ne. Ne, rečejo, pa kako vse glih, mislim, ej, ne. Tako da, v bistvu, zdaj imam to milost in privilegij, no, 3 leta sem tam, da še vedno je Bog dober z mano in še vedno mi da to milost, da me, oni mene evangelizirajo, prvo. Oni mene. To pomeni, me učijo te konkretnega, vse navzočega, ljubečega Boga, ki skrbi in ki je vsem. In ki ni ti lump, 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 ne. To pomeni, da je popolnoma vtkan vse sfere njihovega življenja. Ja, ker si v njivi, ne. In če si v njivi, ti imaš še to osnovno, temeljno odvisnost od. Ti veš, da ti vse narediš, kar je v moči, ampak potem je pa od Gospoda Boga, ali bo rodilo ali ne, zato, kar ne uporabljaš, kot bil. Kako velika je župnija, kjer deluješ? Vas pokara je 1500, potem imamo pa 9 podružnic na 4000 metrih višine. In vse upravljate sestre? Smo. Zdaj, hvala Bogu, je bil čudež svetega Toribija. Aleluja, imamo pa, tudi Slovenija zelo molila, no, za ta čudež, imamo pa novomašnika, ki je odgovoren za pokara. Tako da jaz sem zdaj v njegovi ekipi. Vendar na začetku si imela zelo razširjene pastoralne kompetence, ne? Ja. Kot redovnica. Ja, ja. V bistvu mi smo bile odgovorne za župnijo, ker ni bilo župnika. To pomeni, da krščujemo, da pokopavamo, da poročamo, da pripravljamo na sakramente, vodimo administracijo župnijsko, imamo spremljanje duhovno, imamo organizacijo, sodelujemo z avtoritetami vaškimi, sanjamo skupaj, tako. Zato ni bilo potrebno nobeno dodatno posvečenje, tako kot je denimo diakonsko. To je preprosto dovoljenje škofa, ne gre za... Dekret. Dekret škofa, ja. Definitivno, no, to mora ostati jasno. Definitivno pa mi ne mašujemo. Mi vodimo bogoslužje Božje besede. In ne spovedujete. Ampak tisti trenutek, ko je, to je moje telo, to pa ne. Ker jaz in tudi nikoli, mogoče v Sloveniji sploh ni aktualno, v Združenih državah ali pa v Latinske Amerike je strašno aktualno vprašanje ženskih duhovnic, ženskega duhovništva. Tako da, zdaj, ker sem v Sloveniji te 3 mesece, kakšni župniki kar, kaj češ, ne, zdaj pa ops, ne, konkurenca ali kaj, ne. Jaz osebno moram reči tudi z mojo teologijo ali pa s tem, kar sem, no, to sem že med študijem sva morala z Jezusom razpucati, kaj je zdaj to, kar so argumenti, sploh v Združenih državah, ne, da ni nobenih ovir, da tudi ženske ne bi bile duhovnice, ne, da bi kamot lahko bile, ker je tudi kao Jezus implicitno že v ustavu s tem, ko je bila Marija v Benkoštni dvorani in ta, ne. Zdaj, jaz osebno, tudi sredi študija, ko smo to temo v bistvu se dotikali in tako, jaz osebno sem takrat doživela, da ne. Da jaz osebno, zato, ker se mi zdi, tako sem jaz doživela strani Jezusa. Če jaz se odpovem moji vlogi, ki je ženska, izrazito ženska vloga, jaz imam maternico, jaz imam duhovno maternico in moja notranja struktura je varovat in negovat in hranit, ne. Po strukturi sem to, da verujem in zavarujem, če gledamo biološko in prinesemo to izkustvo na duhovno, to pomeni tako, kakor
mamica fizično in čustveno in psihično ima v sebi telo, ki hrani, da lahko novo življenje raste. V duhovnem smislu sem jaz tako mama, ker imam duhovno maternico zelo močno prisotno v povezavi z mojo biološko in psihološko strukturo. In zdaj, če se jaz pa strašno kompliciram, ali se bo... Ne, zanimivo, se lahko, zelo zanimivo, prosim. Tako da duhovno, ne, če jaz se odpovem temu, da jaz ne varujem duhovnega življenja v cerkvi, znotraj cerkve, s tem tudi duhovnike, ki so v službi besede, ne, potem, če mene ni te znotraj cerkve tega principa varujočega, nosečega, ne, kaj daš kri za to, da, ker imam duhovni cikl, ne, tako kot imam menstrualni cikl, zdaj upam, da nisem preveč predrzna v govorjenju. Vkolikor mene ni, potem tudi duhovnik se ne rodi. In ko se duhovnik ne rodi, ne, ni več poljuba. To je moje telo, se ne more več zgoditi. Mati je torej... Materinstvo. Materinstvo. Tako kot Marija v cerkvi, ja, za občestvo, ja, tako tudi v tem smislu. Isto, kot kar sveti duh znotraj trojice. Če smo Jezus oče, ampak če ni svetega duha, ki je ta ženski princip, ki vse objame in naredi mogoče vse, kar je samo po sebi umevno, če je. Če ga pa ni, je pa vse suho. Pa posveti, oživi. Ja, ustvarja pogoje za in varuje, ne? Zelo zanimivo. Sestra Andreja, povej nam, kako teče en tvoj delovni dan tam v vasi Pukara? Zjutraj ob 6 imam meditacijo, ali pa 6:30, no, ob 7:30 imamo hvalnice skupaj z mojima dvema sestrama. Marija je Poljakinja, je 35 let že v Peruju, Zlata je moja predstojnica tudi in Rosana je Perujka. Je zdaj drugo leto šele gor pri nas v hribih. Tako da smo tri. In je to baza. To je v bistvu moja baza. Strateška. Ob 7:30 hvalnice, zajtrk. Tam malček si povemo, malček je smo, kaj dogaja čez dan. Potem pa gremo vsaka na svoje. Marija gre do povdne na osnovne šole župnije, kjer me živimo. Ker živimo v Sapajanki, to je veliko večja vas, kakor pa tista vas, kjer sem bila jaz odgovorna, kjer jaz vršim misijon, ki je Pukara. Ona gre na osnovne šole tja, Rosana gre na državno srednjo šolo, ki je na džungla ogromna in ona tam uči veruk. Jaz pa grem s kombijem ali pa z avtom Pukara. Zdaj, dvakrat na teden, ko pridem recimo tam, je njih 9 zjutraj, pridem v hišo, kjer se vršijo skoraj vse župnijske dejavnosti, zato ker župnija nima svojih prostorov, ampak je to ena hiša, ki nam je dala na Muršulinkam ena družina. In tam potem, dvakrat na teden, grem od tam, znaš me animatorji, ali pa sama v hribe, ali s taksijem, ali s profesorji, ali peš, ali z avtom, pač odvisno od situacije, če se le da grem peš. Gor na te podružnice, na 3900, na 4000, kjer so osnovne šole mickane, in tam učim 5. in 6. razred verouk in jih s tem pripravljam na prvo svetobhajilo. Tam gor, potem to je čist svoj svet, drugačen od Pukaraja. Ljudje še živijo ta ritem, čakčajo koko, oblečeni so tako, kot so bili stoletja in je še tisti ritem starodaven, ne? Tam se sliši kečua, kaj ga recimo dole sploh ne slišiš. To je domači jezik. To je domačanski jezik, ja. Kaj je tudi uraden jezik Peruja, tudi španščina je prva, potem pa kečva. Vsi Andi govorijo kečva, ne. Pridejo, če je kakšen bolnik, kakšen umirajoč, za pripravo na zakramente, pridejo se, če imajo krizo, če jih pretepa mož, tako. Tako ob 9 zjutraj že? Ja. Počakajo? Ja. To je non-stop, to je non-stop smo z ljudmi, no, zelo lepo. Jaz učim, s profesori imamo projekte, sanjamo, kaj se pogovarjamo, malo tam joči. Mislim, tako smo pač. In potem se jaz, ko imam tisto 1, 2, 3 ure, imam kakšne tudi priprave na krst, recimo, ali pa kaj tašnega, ali pa običem kakšno družino, se potem vračam, peš ali pa z avtom, pač odvisno. Pridem domov na župnijo, v tisto hišo in zdaj tam grem rezat vrtance, zrihtam malo kakšne stvari, pridejo takoj tam mali, pride Eli mi kaj pomagati. Pridejo ljudje, sem te čakal, rabim en dokument, krstni list, ne vem, kako narediti s tamalim, kaj je uno, pride mamice, nosi zadi Valentina, 4 leta starega.
Reče, mi smo skarampa, ki 3 ure hoda noter v tist, ne, Ande, iz ene vasi, ki sploh še nikoli nisem bila, ki je druga regija, ne. Reče, lej, imam otroka, ki ne more hoditi, mora se glavca, ne vem, kaj narediti, sem že bila na zdravstvenem domu, pa so mi rekli, ne pridem k tebi. Mislim, nikoli vzjutraj ti ne veš. In kaj potem narediš? Je odvisno, zelo, zelo odvisno. Zelo odvisno. Če ti pripeljejo takšnega otroka, ki mu v zdravstvenem domu ne morejo pomagati? Zelo odvisno. Molim prvo, ker zelo težko je tam imeti nekaj sigurnega. Nič ni, mislim, vse je tako zleja improvizacija. No. To je najlepši čar. To pomeni, da jaz čez dan, edino lučko, tako ko imam za občutek, kaj se nam dogaja, je Božja beseda, ki jo zjutraj meditiram. To je edina taka intuicija, kaj naj bi danes bilo ključek, s pomočjo katerega pol poskušam dojeti čez dan, čez teden, čez mesec, kaj dogaja, ne? Kje in zakaj. Zato, ker meni se zdi, da jaz kot misionarka, moj edino delo, ki ga imam, je skrbeti za besedo, nositi besedo. Tako mi je Jezus rekel, mi je dal znanenje, ker sem šla v misione. Ker sem mu rekla, ne mi da, ne, karizmo za misionarko pa to. In mi je dal znanenje. To pomeni nositi besedo, jo negovati, skrbeti, da ta beseda lahko živi, da jo ni mrz, da ne zmrzne, da ima sonček, da ima vodo. In zdaj pridejo ljudje, to pomeni, da Jezus že tam dela, je res. Ker je on glavni, ne? Jaz mu pomagam. Ok, jaz skrbim za besedo in jo žvečim, ne? Prežvekujem. In ko pride mama od Valentina, reče mi Jezus, ok, mislim, kaj zdaj? Na zdravstvenem domu so rekli, da ne, mamica sploh ni od tle. Prvič je jedla, je spala, kje je, gre naprej, ji dam čaj, si kaj jedla, zjutraj ko kursi hodila. Osnovno človeške stvari, ne? In potem rabiš imeti čas, da ti ona pripoveduje. Naši ljudje v Andih, to ni tako kot v Sloveniji, mislim, ej, dej. Program. Gremo, dej, ne zgubim, mislim, jaz vas občudujem, da sploh preživite tle. No. Mi se vsedemo, ona mogoče prvih 5 minut me ne pozna, ona me prvič vidi, sploh ne bo govorila, ne. Pa jaz govorim o vrtancah, pa o soncu, pa kako je v karampasu, trgati, mislim, seto, pa to. Potem pa počasi začne pripovedati, da jaz dobim nek okvir, pa da vidim, kaj je, dosti je pa tudi takih, kar nekaj, pa tako. In potem rečem ti, a bi tako, kaj se tebi zdi, a bi bila ti pripravljena, jaz moram tudi videti, če je ona sploh pripravljena, ne, se zastaviti za tega otroka, a ne. Ker navadno pol me tudi tam pustijo ga, pa grejo na njih, mislim, zelo odvisno, ne. Potem pa noter že Jezus nekako po svetem duhu, pač bom poklicala Loreno, bom to, bom ono, bom vprašala na občini, kaj je socialna delovka, kaj bolj pozna situacije in tako naprej. In se potem začenja počasi neka drama, neka zgodba, kjer se Jezus izkaže kot zdravnik, kot odrešitelj, kot prijatelj, kot brat, kot kruh, kot vinska trta, kot vrata, kot. Verjetno je še veliko takšnih običajev med temi ljudmi, ki so za nas tudi poganski. Rekla si, da te oni nekako evangelizirajo, da se njim pustiš. Kakšne so tvoje misijonske metode? Kaj pravzaprav želiš doseči tam? Rekla si, da si varuhinja Božje besede. Ja. To so tako kompleksne stvari, tako kompleksna vprašanja. Ne. Jaz, se pravi, zdaj 3 mesece sem v Sloveniji, 3 mesece sem imela razne predstavitve in poskušala to reči jasno. No, pa še nam povej. In zmeri pridem do istka, ne, da 3 leta je tako malo, da jaz sem tako malo časa tam, da je ta kultura tako drugačna, da so Andi tako mistično skrivnostni. Da sem prvo leto grozno pametna bila in so svojo teologijo obvladala sceno, da sem drugo leto začela reči, ma čakaj, to zdaj nekaj ne štima. In da sem 3. leto rekla, pa da se nimam pojma. Tako da zdaj sem mogoče glih na eni točkici, ker rečem, ej, tako, če mi Gospod Bog dopusti, ne, mogoče intuicija, ker bom čez 30 let rekla, ej, Frank, pozabi tisto, ker sem popolnoma brcnila mimo, ampak zdaj v tem trenutku metoda misijonska je prositi in moliti in izročati samo sebe in se naslanjati na molitve in zaledje Slovenije in vseh mojih prijateljev in sester in mame in vseh, ki molijo in izročajo in darujajo za misijone in verjeti na to, na ta bazen cerkve, zaklad cerkve, ki smo v enem samem misijonu vsi skupaj, da potem, ko se srečam s konkretno osebo,
tam, kjerkoli smo, da poskušam dovoliti Jezusu, da se On razodene po meni. To je zdaj zelo komplicirano. A je komplicirano? Ni komplicirano. To pomeni, da poskušam imeti v učkah vedno ta pogled, da je tle navzoč živo Jezus. Pomeni zate najbolj bistvena stvar. Vsak dan intenzivno živeti z Jezusom? Ja, pa se itak je Jezus blazno intenziven. Se to, on je obupno, mislim, on je obupen. Finta je ten san, da mu jaz dovolim, da on to, kar je, je tudi v mojem življenju. Dovoliti Bogu, da je Bog, klasika. In mu dovoliti vse to, kar on je. Ne? Zakaj? Zato, ker mi, jaz mislim, da mi imamo blazno to potrebo kontrolirati, ne? Se počutiti varne. In zato, da bi se počutili varne, moramo imeti pod kontrolo. In zato, da imamo pod kontrolo, moramo vzpostaviti določene mehanizme, da vse to je nekako pregledno in da držimo vse v svojih rokah. Ja. In hočemo vse same izvesti. Imeti garancijo, da mi nič ne bo uidlo. Ne? Ampak princip Božje besede, princip kraljestva, princip samega njega, kakor ga jaz doživljam, ne? In očeta, da ne govorimo o svetem duhu, pa itak seka glihtanka, mislim, je čist mem, ne, bi človek rekel po naših kriterijih, ne, je pa drugačen, je pa dar, kategorija daru, darilce, stalna darilce. In zdaj pri darilcu, ti ko dobiš darilce, ok, imaš dve možnosti, rečeš, jaz bi hotla tako in tako in tako, da bi jaz imela neko zadovoljstvo. Ampak nekdo, ki me ima rad in me opazuje, a ne, mi da drugačno darilce, kakor bi si ga jaz predstavljala. In tisto darilce me vedno preseneti, če je iskrena ljubezen zadi. Ampak ni fora v darilcu, fora v tistmu, ki mi to darilce zdaj da. In jaz čutim, da oni trije so taki, no. Da stalno 24 ur na dan mi čarajo darilca, me poskušajo. Presenečajo. Me presenečajo in največje darilo zame, oni živejo, ne, še hoš, mislim, se oni, ne vem, no, ampak, da ljudje, s katerimi sem jaz v stiku, izkusijo tega resničnega Boga. Ker ko se oni enkrat skonektajo med sabo, aleluja, lahko umrem, rečem jaz temu, ne. Zakaj? Zato, ker ko vsak se vzpostavi živ odnos z Bogom, on je takoj misionar, naši mladi so sposobni biti na poroki svoji. No, to je zdaj spet en strašno širok, kot ne bi, ne. Ja, povej. Ne, to je, mislim, evangelizacija. Kaj je evangelizacija, ne? Pri nas, v našem okolju, je problem številka en alkoholizem. Problem številka dva je spolne zlorabe. In zdaj, moje poslanstvo kot misionarke, moja metoda, ne, omogočati, ustvarjati prostor, kjer se naši mladi animatori srečajo v živo z Jezusom. To pomeni, imamo Miguela, ki je desna roka na župniji, ki ima 34 let, ki je prva generacija animatorjev, ki se je zaradi Jezusa odločil, da ne bo šel v Limo. Zato, ker vsi naši mladi grejo v Limo. To je cilj. Biti v Limi, imeti plačo, študirati, lahko kupiti, delati. Študirati, imeti dobro službo in potem kupiti in biti prvi svet, tako, kar je Slovenija. To je edino, kar si želijo. Miguel se je odločil, da bo stal po kraju, čeprav ima vse možnosti biti uspešen in dober in imeti dobro plačo. Ne, je rekel, jaz bi želel tle, da naša vas napreduje. V bistvu je eden od stotih, ki se je tako odločil. Je pri 34 se cerkveno poročil, čeprav se večina cerkveno poročajo pri 45, 50, 55 letih. Ne pri 35. Ker je zakon cerkveni, ena socialna zadevca, nič v zvezi z sakramenti, ki pri nas itak zakramentalna pastorala ne funkcionira. Ni tako, kakor je v Sloveniji, mislim, nedeljska maša in to. Pri nas tega sploh zaklepaj. On se je odločil, da se bo pri 34 letih poročil. Zakaj? Zato, ker ne zdrži več brez obhajila. Pika. To pomeni, se znajdemo na ohceti. Praksa je, da na ohceti se servira samo pivo, to pomeni v dveh urah so vsi pijani. Groznega denarja, grozne hrane, groznih stroškov, ampak v dveh urah ti ne moš niti plesati, nič, ker si ko kladvo pijan. Ne? Evangelizacija, to pomeni Jezusov dotik v tem katehetu, je bil, da sva se gledala, sem kaj, gledaj, zdaj si glih tle meč, ki je bil tako malo, kad ljudje pa nasilno te silijo piti.
In te imajo poklic, da oni tebe napijajo v pol ure, ker si ti ženin, te ohce ti in isto nevesto. Sem ga gledala, sem ka, Miguel, lej, zdaj se ti odločaš, a bo Jezus tebi zmagal, bo šel ti lepo domov v svoji ženi in bosta zmagala z Jezusom, ali pa boš sledil tradiciji in boš potem ležal, da te bojo lepo psički polulali. Tako se reče pri nas. Si in kako se odločil? In me gleda, se neka, ni izgovorov, ne? Niso oni grdi in te bojo napili. Ti se zdaj lahko odločiš. Se kaj zrem v avto, jaz bom molila, ne, ti se pa odloči, ne? Za Jezusa ali pa. Jaz sem šla v avto, ker moraš spustiti, ni od tebe odvisno. In sem molila, se neka, Jezus, jaz te slavim, jaz te poveličujem, jaz vem, da ti zmaguješ. Pa je bilo popolnoma nemogoče, ker je pritisk družbe tako grozljiv, strukturno zlo je tako močno, da nima šans, da se vse zlomi, če greš ti proti toku, ker te zmasti, tako hudo je. In čez enih 15 minut so prišli vsi, v bistvu Miguel, pa Javier, ki je drugi njegov katehet, mislim njegov koleg, prijatelj, pa ta tretji, ki je jedel, ki je tudi katehet, pa tudi prijatelj, vsi trije so prišli in so rekli, aleluja, Jezus. In so se usedli v avto in smo se odpeljali, ne. To je evangelizacija. Kot zaradi Jezusa, zaradi odnosa z njim, v bistvu ti greš proti določenim stvarem, ki niso evangelske. Čeprav vsi to počejo. Koliko časa si potrebovala, da si začela prepuščati nadzor nad stvarmi Bogu? Se jaz ne prepuščam. Se prepuščati, se tako da, da nisi več ti glavni akter, ampak on. Se jaz ne prepuščam, se to Bog Jezus. To je verjetno tudi ena najtežjih stvari za vsakega človeka, še posebej za tistega, ki se odloča za tak poklic. Jaz iskreno občudujem, no, Jezusa. Mislim, jaz ga res občudujem, ker da se mu ljubi, vse mu rečem, ko še kot 21 let sva skupaj, ne, in se nekaj, imaš hišne copate, ključ hišen, imaš vse, imaš kaj sle doma, pa on je še vedno, mislim, to človek sploh ne mora razumeti, ne. Tok obziran, pa spoštljiv, pa rečem, pa daj, stav se, razumeš se. Jaz ga res občudujem, da še vedno, ima potrpljenje z mano, pa da se mu ljubi, no, me tako lepo, da je Andrejčica, ne. Zdaj sva imela prav zanimivo. Dve leti nazaj je moj tata umrl, če smem tudi to malo podeliti, ne. In jaz takrat nisem prišla domov na pogreb. Tata je bil zelo aktiven, zelo živahen, zelo v akciji, tak atlet. In si je zelo želel priti dol k meni v Peru, pomagati, je rekel, jaz ti bom prepleskal, zrihtal elektriko, trana. Tako da je enkrat smo se celo pogovarjali, da bo si karto kupil pa prileto. Tako je bil v akciji, ne. In je infarkt v 20 minutah je šel, v bistvu. To je bilo 8 mesecev, ko sem jaz šele bila v Peruju. Sem klicala mamo, sem reka, reci, prijem domov, sestre so mi ponudile, da priletim, in reka, mama, ne, dej, rajši prij, ko bom še jaz umrla. Zato, ker ona dva sta skupaj molila, da bi skupaj umrla, in je bila mama takrat čist pod tem tisom, da zdaj bo pa še ona umrla in da gre sta skupaj. A ne? Ampak mama še živa. Hvala Bogu. In je bil cel proces, zdaj, ko sem prišla domov na dopust, da ne, sem šla na grob, sem celo želovanje še rabila narediti in tako. In zdaj zadnje tedne, ko sva bili z mamo malo več skupaj, sem jaz prvič doživela tako globinsko, sem enkrat vem, da je bil dež, morala sem iti k mojemu bratu prespati, mislim malo na počitance, kam imam nečake, in ona je stala na vratih. In jaz sem čutila tako globinsko britkost, ko sem gledala mojo mamo, ne, ko sem ka nima, sinovi so po svojih družinah, jaz sem v Peruju, tate ni več, ona je sama v bistvu, ne, z vso ljubeznjo, ko jo ima, ki je dala za nas in tako. In sem čutila tako globoko britkost, ko jo prvič, do zdaj še nikoli nisem tako to živela. In sem jo gledala in potem sem dala gas in sem šla k Markotu. In takrat sem se znala tako zelo mehko, ne, a mi jo daš, a jo lahko odpeljem, če bi, a ne. Videl, da je dobro za njo, da gre pač s tatom, ker se stalno čakata ona dva, ne, kdaj bo šla in tako. In sem takrat doživela globinsko, kako, ne, mamu pa imaš pravico. Pa mi dve sva to temo preigravali tisočkrat, ne, tudi ona mene je morala spuščati pa me dajati in tako. Ampak sem nekaj, poglej, imam 40 let, moja mama je zdrava, je energična, je polna moči, in kako Jezus začne spoštljivo prositi dovoljenja. A ni fantastika? In seveda, jaz sem rekel, ej, ima še tri vnuke, rabi jih še varvati, dej, ne bi slučajno zdaj kaj. Ampak v dnu je pa tist,
spustiti, ne, se zahvaljevati, reči, ti veš, da je za njo najboljše. Pa lahko bo to 10 let. Ampak mi je očarljivo videti, kako on mehko spoštuje ta moj proces in mi da možnost reči, ne, še, daj samo še enkrat prijemno dopust čez 3 leta, ne, bo še ona tle, ne. Ne, tako lepo. Ne vem, če sem bila dosti jasna. Zelo zanimivo. Tudi bogato pričevanje sestre Andreja. Rekla si, da so težave alkohol, tudi zlorabe, spolne zlorabe. Ali se ti zdi, ko slišimo, da nekdo gre v misijone, si zmeraj mislimo, da pač veliko pomaga tem ljudem, da gre na pomoč ljudem, vsaj v Afriki, da nima. Ne vem, kako je to pri vas. Imaš ta občutek, da pomagaš ljudem, da si jim potrebna na tistem mestu? Ali je to bolj zadovoljitev tega, kar si ti čutila, da moraš iti nekam drugam in tam živeti to karizmo, v katero si bila poklicana? Ja, to je... Se mi zdi, da je to tudi tema teh 3 mesecev, ne, vedno znova, kjerkoli sem bila. Je to vprašanje, tudi vprašanje revščine, vprašanje pomoči. Še enkrat poudarjam, 3 leta ni nič, ne, za neko, tako da bi jaz z neko gotovostjo, z nekom izkustvom lahko rekla. In druga stvar, tudi meni v Peruju rečejo, Andreja, v bistvu ti ne poznaš revščine perujske. Zakaj? Jaz živim v okolju, to je Mantaro, to je dolina Mantaro, ki je čisto zraven Lime, 7 ur, in ta dolina je izredno živahna s trgovino. Vsi naši ljudje prodajajo, imajo njive, imajo zelenavo, imajo krompir, koruzo in so zelo podjetni. To pomeni, da ta stvarnost, ki jo jaz tle živim, ni tista mizerija, ki jo živijo nekateri predeli Andov, globlje notora, Jakučo, Huanca Velika, Puno, pa te konci. Jaz teh delov Peruja ne poznam. In pri nas, jaz ne moram reči, da je taka revščina, kakor ena Afrika, ki ima tisti puščavski pesek in nimajo kaj pridelati ljudje. Ali pa so leni, niso navajeni delati. Ni res. Pri nas so ljudje izredno delovni, delajo od 8 do 5 in je zelo, zelo... Samo razlika je v tem, jaz rečem, da je revščina tle, da potem, ko pride žlahta, ali ko pride fešta, zapravijo. Zapravijo. In sploh ta, da moj otrok bo jutri rabil en svinčnik, en zvezek, to sploh nimajo. Nimajo te zavesti. To pomeni, da so nekateri otroci, ki imajo starše, ki jih zanemarjajo in otroci so brihtni, so željni in tako, ampak nimajo možnosti zaradi okolja. V tem primeru jaz mislim, da je naša navzočnost zelo pomembna. Ne, da zdaj mi tam, lejte, zdaj, jaz tudi tako bi rekla, ne, so naši misionari odstični, smo bili skupaj z Mihatan, smo bili skupaj z Danilo Tomlisjakom, smo bili skupaj z Janezom Mesecom, Pedro, peka, to so formati, ki jaz sam gledam pa rečem aleluja. To so gradbe, to so možakari, to oni vidijo tiste, kako bi traktor pa... Jaz nisem take sorte, tudi jaz nisem neka usmirnika, neka, ki imajo dispanzerje in to. To je čist drug svet same, ta misijonski, ki ga mi slovenska scena misijonska pozna, ki bere v misijonskih obzorjih. Jaz nimam nič s tem. Recimo, mi smo prenavljali streho cerkve, ki je bila res potrebna, ampak metri nam je bilo jasno, da niti 1 evro ne bo šel iz slovenskih donacij, nikoli. Niti z eno kapeljco, niti, čeprav, ko prideš, verjetno, če si župnik, pa vidiš, da tam kapeljca razpada, ti je logično, naši Poljaki, poljski misionari, oni to vse iz poljske denar, pa imajo bajne kapeljce. Na nek način so to tudi različne karizme v misijonskih poklicih, ne? Jaz se v tem ne prepoznam in mi že kot ženske verjetno, ali pa ne vem, že kot... Dobro, če bila jaz ena zdravnica, logično, da bi morala najprej zgraditi en dispanzer. Kje naj bom jaz tiste injekcije pa tisto dajala, če nimam pogojev? Ampak jaz nisem na tej sceni misijonski in jaz tega ne poznam in za nas je jasno, da mi denarja tega ne damo za zidove. Pika. Imamo vaške magnate, bogataše in moj prvi misijon je, da jaz, ne vem, sicer ne mogoče je mogoče, ampak da jaz z njimi iz leta v leto delam zato, da počasi njim klikne, da če oni so pripravljeni za eno fešto, da 20 tisoč solov, ok, da bojo to leto dali 1000 solov
za otroke s posebnimi potrebami, ne? Da bojo pa, ne vem, 19 tisoč solov dali za pivo pa pirotehnične, kaj gre v luft, ne? Tako da ta revščina ni pri nas tako, ker imajo zemljo, imajo živino, so pa situacije zelo krute zaradi klenote revščine. Tam smo mi potrebne, predvsem pa smo potrebne zato varovati Božjo besedo, omogočati ta okolja, kjer lahko Jezus nemoteno deluje po Svetem Duhu. In pa tudi za določene stvari, kar se tiče izobraževanja, kot Uršulinke smo tle kao eksperti, a ne, da ustvarjamo tudi te izobraževalne vzgojne okolja, kjer profesori, učitelji, učenci, otroci s potencijali v bistvu zavohajo, da vse to, kar imajo v sebi, je pa mogoče razvijati. Ker, ne vem, kot Uršulinka, to je pač moj hobi, je izobraževanje in odpirati in klikati in da otroku očke zažarijo in da začne ugotavljati, da matematika pa blazno zanimiva in da angleščina sploh ni težka in da on bi pa lahko, a ne, to je tudi moje veselje, da sem tam in da to tudi omogočam, ne. Predstavila si nam, kako živo, svetlo je njihovo življenje. Kaj pa njihov odnos do smrti, pa do posmrtnega življenja? Zelo lepo. Mislim, oni mene tam zelo učijo to, kar je. Mene je hudo, zdaj tle v Sloveniji, mislim, v Evropi, to, i vi ste res reveže, mislim, to je nekaj groznega. To, kar vi morate živeti, to je to nekaj groznega. To, mislim, zdaj, dobro, zdaj, ne smem to tako, ampak to, tle, ko sem videla v Sloveniji, vse se spomnim, no, vse 3 leta nazaj sem jaz to še živela, to je vse porezano, vi to morate vse porezati, pa pa tiste antidepresive, pa tisto, kaj so že oni jogurtki za energijo, pa mislim, ne, po eni strani vse nenaravno, potem pa tisoče in tisoče produktov za to, da bi pa vi nekako se to ponovno sestavili, ne. Kukorkoli potegneš črto tle, če se mi zdi, no, če sem tako malo brutalna, definitivno, ne, veliko služijo na vaš račun in to čist brez veze. Si se nekaj našim, si nekaj. Gotovo. Pa zakaj ne greš ob 10 uri spati? Normalno ob 10 uri zvečer spati in konc. Mislim, kdo ti je to nabil v glavo, da če ti gledaš film do 1 zjutraj se pa odpočiješ? Mislim, to čist butast. Dve sestri greste ob 10 spati. Pri nas vsi ob 9:30, 10 zvečer, ki je ta grozen mraz, da itak šklepetaš zunaj, zato ker elektrike zmanjka, zato ker itak je brez veze gledati televizijo, ki ti samo perejo možgane, 5 spati ob 10 in ko bo tvoj organizem čutil, da ti vsak večer ob 10 imaš rad in greš spančkat lepo, on ti je biserček. Ni stresov, se režiš, rečeš pa, dede, nehi, mislim, ej. Uživaš pri hrani, rečeš, koliko je to dobro. Če se vrnemo v Ande pa pogrebe, ne, je to še vedno naravno, to pomeni, da si ti ob umirajočem, prvič. Umirajoči, če to mama, ati, oni ne umrejo, dokler ne pridejo vsi sinovi. Oni ne umrejo, dokler se ne spravijo, se ne odpustijo. Vsi smo tam, vsi molimo, jočemo, si odpuščamo, imamo obrede, naravne obrede, kako odpustiti, kako s to iz cvetne nedelje to butarco pobožati, povedati, si izrečiti. Me kličejo, reče, madre, ne more umreti, se grozno, madre. Koliko časa? 2 tedna. Pridem na dom, so tam vsi, ga gledam, me gleda, rečem, kdo še manjka, kdo še ni prišel od sinov. Ja, tisti je v Limi, noče priti. Grem na telefon, rečem, lej, ne bo umrl, dokler ne prideš. Pride naslednje jutro, mi tam molimo, jaz blagoslovim, požegnam, namočem z blagoslovljeno vodo, celo stanovanje, hišo, deke, vse, izročimo, malo se pogovarjamo z domačimi, da to je naravno kašenje prehod, koga boli, zakaj rabimo litve, svečke, zakaj vse to, ne, evangelizacija. Pride tisti sin, ena urca, se odpustita, starata umre ko angelček. Ne. Oni tam pride cela vas, pride vsa družina, cel klan družinski, to pomeni tudi strici, tete, vsi so tam ves čas domačimi. Vsi drugi kuhajo, drugi rihtajo, drugi domači so ob truplu fizično. Tam zvečijo koko, se pogovarjajo, pijajo, si izrekajo stvari in tako. Fizično rabiš čutiti truplo. To, kar se tle dogaja, to je grozno, to v 10 letih bo eutanazija. Zdaj so žare, čez 10 let bo eutanazija.
ker je tak grozen strah pred smrtjo, da je to tle bolano, že od tega boste vsi na antidepresivih. Mislim, se opravičujem. Kako pa potem obred? Potem je to traja 2 noči, 3 noči, da lahko se, ne, da, ne, in potem se zmenijo za mašo, maša je vedno ob 12. Prinesejo krsto s pokojnikom, v cerku mašujemo, domačini, to pomeni najbližji, dajo roko na krsto, še zadnje odpuščanje, če je karkoli ostalo. Rože, hrana, pivo, vse gre pol dol v sprevodu na pokopališče. Ob enih smo že na pokopališču. Od enih do pozne noči smo na pokopališču, imamo tam kosilo, imamo tam pijemo, čakčamo koko, se pogovarjamo, krsta je zunaj. To pomeni, če otročki, to so navajeni tipati, biti, gledati. Ne, je del življenja. Ko gre sončke dol ob 5, je pa uraden obred pokopavanja, dajo krsto v zemljo. In takrat najbližnji fizično zmečijo zemljo noter. Najbližnji, ti, ki so v globokem žalovanju, potrebujejo te fizične stvari, da jim pomaga delati proces žalovanja. Da je to nekaj konkretnega, da je res moj ati, ki je še zdaj bil živ, pa ga je nesreča, v bistvu nesreči umrl, je zdaj pa tle notrne. To rabi človek. Mi smo telesna čutna bitja. Potem grejo vsi domov in ima najbližnji imajo 8 dni pravice biti v globokem žalovanju. Ne kuhajo, ne delajo nič. Imajo polno hišo ljudi, da lahko jočejo, da lahko vse to. In je naslednji dan sicer grejo vsi dol v reko umivati obleko od pokojnika. Še en dodaten fizičen stik, da ti pomaga videti, to so njegove srajce. Ga ni. Jaz perem njegove stvari. In potem 8 dni je maša. 1 mesec je maša, 2 meseca maša, 3 mesece je maša. Vsak mesec pride vsa familija, se kuha, se gre na pokopališče za cel dan. In čez 1 leto rečejo, zdaj pa dol, zdaj pa sleči črno črnino. Ti si zaključila uradno žalovanje, ti v srcu še vedno žaluješ, ampak zdaj pa je življenje gre naprej. Zelo naraven proces žalovanja, brez kakršnih koli rezov, ki v bistvu ti dela potem tiste psihoze in nevroze, ki so ti še vsi zmešani od tega. Sestra Andreja, imam občutek, da se ti ne boš vrnila v Evropo. Da boš delovala kar hvala naprej tam. Bogu, to pa ni moja stvar. Jaz, kar mi reče, to naredim, pokorščina, tako da. Zelo rada bi ostala, ampak če bo drugače, bom seveda šla. Kar ti reče šef tvoje firme oziroma tvoj mož? Ja, kamor si želi ti Jezus, ampak on potem ima pač moje sestre. Ker v bistvu mi dva direkt že, ampak je zelo fajn pri teh zadevcah, da je vedno... Biti poslušen. Da je vedno pokorščina, ki je edina luč, je rekla naša ustanoviteljca Angela. Edino pokorščina je luč, ni drugih verzij tle. To je, se je preveč igrat s kakšnimi stvarmi, ni. Ja. Koliko stika imaš z domovino? Redno. Sem zelo pridna. Pišem blog, tako da lahko tudi gledalci berijo moj blog. Skype je, Messenger je, Facebook je, tako da smo z internetom v bistvu omogočeni, da se kličemo, da se vidimo, da se slišimo, da se snemamo, da si pošiljamo. Je to zaradi tvoje osebne potrebe ali zaradi tega, ker bi rada pomagala tudi nam tukaj v Sloveniji? Jaz ne pomagam. To gospod je velik. Da spoznamo kaj drugega. V bistvu začelo se čisto iz praktičnih, ko sem jaz videla, pač, ko so me domači pa sestre spraševali, kaj delam, sem videla, da je dosti bolj praktično, da jaz dam na blog, da mi ni treba vsakmu odgovarjati, ker nimam časa. Potem pa prihajajo na blog tudi ljudje, ki jih ne poznam, ki nismo v stiku in sem bolj videla, da je to pač moja oblika slavljenja na internetu, pač na tej mreži, da je tudi Božje, da so tudi, in da jaz lahko rečem, gospod je velik. In mi to, sicer me košta, bi rekli po primorsko, ne, me stane, ampak po svoje, mislim, dokler sem pokorščeni, pa če tako tudi moje sestre vidijo, da bi bilo v redu, potem to delam. Se mi zdi, da prvo leto jaz sem imela več potrebe, no, da sem naredila ta prehod in so bile moje sestre zelo dobre, moja familija so bili zelo, zelo zlati. No. Meni so kar brcani, pa dobro, zdaj si tam, da je mir, ne? Ampak so zelo tako bline, zeleni pikci, tako da sem lahko klikala. Ne. Zdaj drugo leto seveda se tam začneš uživljati in ne čutiš toliko potreb, ampak je lepo, da imaš sploh strani moje provincialke slovenske ali pa mame, Markota in tako,
zelo veliko pomeni. No. Tretje leto si pa že zelo tam, pa se moraš zelo organizirati, v bistvu, da se prebiješ do kontaktov in je pol to odločitev, v bistvu, ne. Tega je pol zmeri manj, v bistvu, ne vem, tudi ne znam si predstavljati, potreb takih več ni, me pa zdaj Slovenija zelo, zelo, zelo presenetila te tri mesece, no. Mislim, koliko enih izrazov ljubezni, mislim, to rečeš, pa kje toliko ljubezni, mislim, to srce pol sploh ne more več toliko tega prenesti. Ja, nekaj, to je zdaj že prav. Tako da je Slovenija lepa, no. Ja, pravimo, da verujemo tudi, da ko smo z Bogom, smo v najbolj varnih rokah. Amen. Pa vendar, so kakšne nevarnosti zate? Tudi si kaj ogrožena? Ja, je zelo nevarno. V kakšnem smislu? Okolje je zelo nevarno. Zelo veliko ropov. Vse te poskubijo, ropajo. Aha. So situacije, kjer ne veš, ne, alkoholizem, pijanci, psi divji, hodeš gor v tiste hribe, prevoz, mislim, vse ti prepadi, pa te lukne, pa ljudje, ali pa psihotiki, nevrotiki, ali pa mesto samo na sebi, posilstva, imaš svega in svašta. Jutri bo razglasitev drinskih mučenk v Sarajevu. Razmišljaš kaj o njihovem življenju? Vem, da sem, ko sem bila še v Sloveniji, sem v Božjem okolju brala o njih. Da bi se pa kaj poznali, prav posebej se ne. Ja. Dali so pravzaprav življenje, zato da so ostali zvesti Kristusu, cerkvi, svojim zaobljubam. Če sem iskrena, zdaj upam, da me ne boste narobe razumeli, v Latinski Ameriki ali pa tudi tle v Sloveniji poznam neke osebe, ki so si zelo želeli dati življenje za Jezusa, zato da bi ohranila čistost. Ampak jim Jezus tega ni dal in so bile posiljene proti svoji volji. Želele so si umreti in niso umrle, ampak so posiljene. Poznam kar nekaj takih ljudi, sploh zdaj v Latinski Ameriki, se tega ogromno zgodi, tudi zaradi čisto spolnih zlorab, pijancev, fešt in tega. Moje vprašanje je in prosim mater cerko, da bi tle naredila korak naprej in da bi končno začela dojemati mučeništvo širše. Je lepo, ideal, v bistvu, dati svoje življenje za čistost, ampak ženske vemo, da se v večini primerov zgodi, da želiš dati življenje, ampak da ne umreš pri posilstvu. In te mučenke, za moje pojme, in njim se navadno priporočam, ti odprejo tudi dostojanstvo ženske, tudi vse to, kar se dogaja v zakonih, kar se dogaja v spalnicah, kar mi ne vemo, in cerko navadno ne govori, ampak so mučeništva. Da bi res počasi tudi cerko se odprla tem oblikam mučeništev in pomagala živeti vsem ženam, ki navadno so žrtve, živeti globoko duhovnost in združenje z Jezusom tudi v teh situacijah, ki se ne zgodijo enkrat. Ko govoriva o duhovnih poklicih, o redovnih sestrah, da nima, cerkev, papež ima moč in oblast, kar se je tudi že zgodilo v zgodovini, da je tudi, da nima, sestre, ki so bile posiljene, razglasil, da so device. Ja, to je zdaj što je ena tema, kljub vsemu, ne? V cerkvi tega ni debat. O tem, da bi ti slišal, da je nekdo bil posiljen, pa ni umrl, zato ker bi zgleda, kakor da se ni borila za čas devištva. Zdaj je v koncept, kaj je devištvo. Integralno, fizično, duhovno, ne? To je zdaj vprašanje. Ne? Zato se tudi govori o zakoncih in zakonski čistosti. To pomeni, zakonca ne živita čistosti, ampak jo živita. Ne? Je zakonska čistost. Je zakonska čistost. To so kategorije zdaj, o katerih... Ampak v cerkvi se o tem veliko ne govorijo. Zame bi bilo v primeru devic, posiljenih devic, zame je to kategorija mučeništvo. Ne devištvo. In vemo, da prve device so bile mučenke. Jaz mislim, moško cerkov je zelo romantično govoriti o devištvu. Ampak prva kategorija krvi za Jezusa je mučeništvo, je martir, je dati pričevanje za. Eno področje je devištvo, ampak to je zelo, zelo ničken procent v primeri za mučeništvom zaradi Jezusa. Sem bila jasna?
Jasna. To zdi malo provokativno. O tem se v cerkvi ne govori. In če iščeš na povsod eno mučenko, ki je bila posiljena, je ne najdeš. Marija Goreti ni bila mučenka iz devištva. Ona je se ubranila in je umrla. Kakorkoli, če se bomo jutri znašli v Sarajevu, na uradni razglasitvi teh drinskih mučenk, ja, bomo tebe in tudi tvoje sestre posebej priporočili tem sestram. Sestra Andreja Godnič, najin čas se je iztekel za tokrat. Tako hitro, marsikaj bi še lahko slišali iz tvojih ust zanimivega. Upam, da se bo to zgodilo. Kdaj imaš kaj namen priti spet nazaj v domovino? Ne vem. Načelno ne bi bila vsake 3 leta, ampak ne vem. Boh je velik. Če bo Gospod hotel, tako. Se vidimo takrat in še razširimo temo z novimi tvojimi izkušnjami doživeti v Peruju. Torej. Če smem, mogoče tle samo še to na kratko. Res iz srca hvala tudi vsem gledalcem ali pa vsi vsej Sloveniji, za vse, predvsem duhovno zaledje. Jaz živim dejansko iz duhovnega zaledja. Molitev, žrtvic, rožnovencev, maš, prošen. Pa tudi hvala no za vse donacije. Mislim, 1 evro, 4 soli, 4 soli, 40 žemeljc. Tako da res hvala. In se zelo, zelo priporočam, da bi Gospod lahko miru delal, da ga ne bi uverala. Ker je sveti oče Benedikt 16. sedaj v svoji domovini, svojim rojakom je že naprej poslal sporočilo v Nemčijo in zelo zanimive so mi besede, ki bodo sedaj kar pasale, da tako rečem, za zaključek tega najinega pogovora. Takole je zapisal: in končno lahko vidimo Boga v srečanju z osebami, ki se jih je on dotaknil. Ko jih srečamo, iz njih žari dobrota, iskrenost, veselje in mi vemo, da je tam Bog, ki se dotika tudi nas. Zato se bomo v teh dneh zavzeli, da bomo lahko ponovno videli Boga, ter bomo tako tudi mi postali osebe, iz katerih prihaja na svet luč upanja, luč, ki prihaja od Boga in ki nam pomaga živeti. Najlepša hvala, sestra Andreja, in srečno pot nazaj. Hvala lepa. Pa na ponovno snidenje. Srečno, Eksodus. Vam pa, spoštovani gledalci, hvala za pozornost.